Po dveh svetovnih vojnah v manj kot stoletju so ljudje začeli iskati poti, da bi za vselej preprečili takšno opustošenje. Predlog, ki ga je predstavil francoski funkcionar Jean Monnet in nato prevzel takratni francoski zunanji minister Robert Schuman, je predvideval združitev panog, ki sta veljali za gibalo vojne, premog in jeklo. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. Leta 1951 je šest držav, Francija, Nemčija, Belgija, Italija, Luksemburg in Nizozemska, podpisalo Pariško pogodbo, s katero je bila ustanovljena Evropska skupnost za premog in jeklo. Vodil jo je nadnacionalni organ z imenom Visoka oblast. Evropski voditelji so želeli več, zato so 25. marca 1957 podpisali rimski pogodbi, s katerima sta bili ustanovljeni EGS, Evropska gospodarska skupnost, in Euratom, Evropska skupnost za atomsko energijo. Leta 1968 je Pierre Werner, ministerski predsednik Luksemburga, predlagal uvedbo enotne valute. V tako imenovanem Wernerjevem poročilu iz leta 70 je pozval k postopni vzpostavitvi denarne unije v 10 letih. Toda leto kasneje so ZDA devalvirale dolar. Temu je sledila naftna kriza in izvedba Wernerjevega načrta je bila odložena. Zato so nekatere evropske države namesto denarne unije uvedle tako imenovano valutno kačo, ki je določala meje nihanj deviznih tečajev glede na več evropskih valut in dolar. Med letom 1972, ko je nastala kača, in koncem njenega obstoja 7 let kasneje, je prišlo do številnih prilagoditev tečaja. Države, ki so kačo zapuščale in se jo ponovno pridruževale, so si dobesedno podajale kljuko. Leta 1979 je bila pobuda za ustanovitev ekonomske in monetarne unije ponovno obujena. Nastala sta Evropski monetarni sistem in Evropska denarna enota, EKU. Toda EKU je bil samo navidezna valuta oziroma zgolj obračunska enota. Države članice Evropskega monetarnega sistema so sklenile, da nihanje valut omejijo na 2,25% okoli srednjega tečaja, kar je predstavljalo začetek mehanizma deviznih tečajev. Za države članice spoštovanje dogovora ni bilo vedno preprosto. Med letoma 1979 in 1987 je bilo kar 37 valutnih uskladitev. Leta 1986 so države članice podpisale enotni evropski akt, ki je pomenil prvo večjo spremembo rimske pogodbe. Namen enotnega akta je bil, da se do leta 1993 vzpostavi pravi notranji trg, ki bo temeljil na prostem pretoku blaga, storitev in kapitala brez netarifnih ovir. Leta 1988 je bil takratni predsednik Evropske komisije Jacques Delors imenovan za predsednika odbora, katerega ugotovitve so postale temelj Maastrichtske pogodbe. Delorjevo poročilo je predvidevalo ustanovitev ekonomske in monetarne unije v 3 fazah. Prva faza je bila namenjena okrepitvi sodelovanja med centralnimi bankami. Začela se je 1. julija 1990, ko se je v Evropski skupnosti v celoti sprostil pretok kapitala. Nato je bila 7. februarja 1992 v Maastrichtu podpisana pogodba o Evropski uniji, ki je določala okvir in nadaljne korake za uresničitev ekonomske in monetarne unije in njeno uspešno delovanje. V skladu s pogodbo leto 1994 tako pomeni začetek druge faze. Njen cilj je bil gospodarsko zbliževanje ter vzpostavitev ustreznih institucij in postopkov. S pogodbo so bili določeni konvergenčni kriteriji, ki jih morajo države članice izpolnjevati za prevzem enotne valute. V
drugi fazi je bil ustanovljen Evropski monetarni inštitut, ki je začel delovati 1. januarja 1994 v Frankfurtu. Evropski monetarni inštitut je pripravil vse potrebno, da je ECB lahko prevzela pristojnost za denarno politiko. Maja 1998 so se voditelji in finančni ministri Evropske unije v Bruslju odločili, katere države so dosegle zadostno stopnjo konvergence za sodelovanje v monetarni uniji. Imenovali so tudi prvega predsednika ECB, Willema Duisenberga in ostale člane izvršilnega odbora. ECB je bila ustanovljena 1. junija 1998. Nasledila je Evropski monetarni inštitut ter prevzela njegove prostore v Frankfurtu. Z nacionalnimi centralnimi bankami držav članic EU se je povezala v Evropski sistem centralnih bank. 31. decembra 1998 se je rodil evro in določeno jo je bilo menjalno razmerje s sodelujočimi valutami. La commission calcule la valeur dans chacune des monnaies nationales de l'Union. Tretja faza se je začela 1. januarja 1999. Uvedena je bila enotna denarna enota in nacionalne centralne banke so pristojnost za denarno politiko prenesle na svet Evropske centralne banke. Tri leta pozneje, 1. januarja 2002, so bili ob vsesplošnem praznovanju uvedeni eurobankovci in kovanci. Ljudje so čakali pred bankomati, da bi med prvimi uporabili novo valuto. Predtem je bil evro že tri leta uradna valuta v bankah, podjetjih in na finančnih trgih, zdaj pa je bil na voljo vsakomur.